Ja, v bistvu sem še sam sebe malo presenetil, ko sem veslal. Zjutraj se nisem glih najbolj počutil, sem se zbudil. Malo dolga sezona, malo vreme klele, zadnji dan. Ampak sem kar nekako iztisnil sebe, svoj maksimum, glede na to, da ni to moja disciplina, tako da sem kar zadovoljen. Končen se mi nekak vikend tekma posrečila, tako da sem vsaj nekako približno pokazal, kva sem sposoben, tako da je kar pozitiven vikend za mano. Določene stvari sem sam pre sebe, tudi psihično pa razčistil, pa neko spremembo, nekaj sva z trenerjem pogruntala v zadnjem tednu in se je kar nekaj poklopil, je že na treningu v Bohinu dobro šlo, tako da pa smo mi ratelj prenesli to na tekmo. Vsej, tako sva že s trenerjem naprej rekla, predvidevala, je bolj glava problem, kakor moja fizična pripravljenost, tako da nekako se vse skupaj sestavilo.